Dragi prijatelji, najlepša hvala za povabilo. Upam, da ni treba mikrofona. Profesori smo vendarle navajeni, kar brez mikrofona. Ne, seveda, težavna in hvaležna naloga je pred mano v 10-15 minutah orisati veliko osebnost Janeza Evangelista Kreka. Marsikaj bo lahko ostalo seveda samo nakazano. Med letnici 1865 in 1917 je ujeto to življenje. Janez Evangelist Krek je pač, če ga najhitreje označimo, najlažje rečemo, da je pravzaprav edini slovenski ljudski tribun. Verjetno, da je imel v svojem življenju kakšnih 5000 govorov, kar pomeni pravzaprav, da je bil skoraj da vsakim rojakom, vsaj na Kranjskem, takrat v osebnem stiku. In to je tisto, česar morda od današnjih voditeljev, pri današnjih voditeljih najbolj pogrešamo. Ta živi pretok med voditeljem in ljudmi, ki naj jih vodi. Da ljudje povejo, kaj potrebujejo in da voditelj pove, kako bomo to ali ono dosegli. In Janez Evangelist Krek je to nalogo seveda izpolnil. Predaleč bi zdaj zahajali v podrobnosti, če bi se ustavljali pač ob vsaki postaji njegovega zelo dejavnega življenja. Na vse zadnje je bilo njegovo izbrano delo izdano. Imel je srečo z zelo zvestim pričevalcem Ivanom Dolencem, ki je potem, tako vsaj pravi v svojih spominih, se stenografirati naučil za to, da bo ohranil Krekovo živo besedo. Tukaj je Krekova največja moč. Tisto, kar pravzaprav najmanj ostane, kar je res samo za trenutnost, pa vendarle ob tem je tudi obsežen njegov opus, pisane besede. Velikokrat pozabljamo, da je Krek zares kompleksna osebnost, ni samo duhovnik, ni samo teolog, ker je tudi to bil in je predaval seveda na bogoslovju, res da precej kratek čas, pa vendarle, tudi v ljubljanskem bogoslovju, da je imel seveda za sabo takrat najboljše dunajske teološke šole. Bil je seveda tudi slovenski pisatelj in kot tak je do neke mere neodkrit. Pred nedavnim je profesor Dolgan izdal eno njegovo igro, ki se nanaša na Prvo svetovno vojno. Seveda je bil pa in je za Slovence predvsem pomemben kot politik. Bil je pravzaprav prvič izvoljen v državni zbor, v kako parlamentarno telo, že 1897. leta, kar je za tiste čase razmeroma zgodaj, sej niste mogli biti izvoljeni pred svojim 30. letom. Tako da je pravzaprav nastopil ob prvi priložnosti. In kje je nastopil? Tudi to je pomenljivo. Nastopil je v tistem delu parlamentarizma takratnega, takrat so bili pač parlamentarci razdeljeni na določene skupine. Veleposestniki so posebej glasovali in so imeli pač v parlamentu takšno zastopstvo, kot ga imajo pri plačevanju davkov. Kmetje so seveda volili zase
In spet, seveda, zdaj, razlika je bila v tem, ne, da 10 ali pa 15 veleposestnikov je izvolilo enega poslanca, pa recimo 20 tisoč kmetov je izvolilo ravno tako enega poslanca. Ne. Potem so pa ob teh različnih kurijah, kot se je tem skupinam poslancev reklo, uveljavili leta 97 tudi splošno kurijo. Da, tam so pa glasovali lahko prvič vsi in Krek je bil tam izvoljen. To je globoko pomenljivo in tudi, če gledate volilni rezultat, je dobesedno povozo vse proti kandidate. Zakaj je to lahko napravil? Zakaj je bil tako učinkovit? Janez Evangelist Krek je na Dunaju pač spoznal takrat najsodobnejšo krščansko socialno usmeritev. Ta je v originalu bila napravljena pravzaprav za delavce. To je krščanska politika v času papeža Leona 13., ki se več ne zapira pred modernim svetom, ampak vidi v modernem svetu neko priložnost. To je čas demokracije in ker imajo kristjani oziroma katoličani pri nas, če smo natančnejši, večino je lahko tudi zlahka dosežejo. In to je vodilo nemške krščanske socialce, in to je seveda vodilo tudi slovenske krščanske socialce. Razlika med Nemci in Slovenci je bila pa v tem, da je seveda nemški prostor v Avstriji bil že precej industrializiran, slovenski prostor pa zelo malo. V primerjavi s sedanjim časom skoraj da zanemarljivo. In Krek je to moderno miselnost, torej odkritega, krščanskega, če hočete, katoliškega nastopa in v modernem svetu ne izogibati se nobenemu vprašanju, ampak ponuditi rešitve, organizirati ljudi, prenesel v slovenski prostor in jo popolnoma homologiziral. Pravzaprav pri nobenem drugem narodu v Habsburški monarhiji krščansko-socialna miselnost ni imela tolikšnega odmeva, zlasti pa ne na podeželju. Danes slišite pri mnogih, zakaj je katoliško gibanje tako zelo pri Slovencih uspelo. Češ, da so bili ljudje tradicionalistično navezani na cerkev in tako dalje. Ja, seveda so bili. To, da če jim ne bi katoliško gibanje ponudilo nečesa učinkovitega, če jim ne bi ponudilo več, potem bi gotovo lahko šli tudi drugam. Kajti, zlasti kolega Granda lahko pove, ne, da 1848, ko so pri nas prvič volitve, ni izvoljen noben duhovnik. In še tudi pozneje ni tako zelo množično kot v času Janeza Evangelista Kreka. To je pa pomenilo, da so duhovniki seveda se ukvarjali ne samo s cerkvenimi zadevami, ampak organizirali splošno zlasti zadružno življenje, vse povsod. Zato so bili seveda tudi splošno osovraženi pri svojih liberalnih nasprotnikih, ki so pa takrat stavili na učiteljstvo. In to je tista situacija, ki jo Cankar tako plastično prikazuje. Pričemer so se seveda duhovniki v resnici odlikovali z veliko požrtvovalnostjo in so bili dobrotniki vsestranski večine zlasti podeželskih krajev.
Medtem ko so učitelji pa imeli tudi v marsičem drugačno vlogo, pa tudi z nekaterimi vsakdanjimi opravili si preprosto niso mazali rok. Zato so bili duhovniki učinkovitejši. Seveda je to neka poenostavljena slika, ampak v vsaki vasi sta bila na eni strani učitelj, na drugi strani seveda duhovnik. In skrivnost uspeha ni v ničemer drugem kot v delu, v trdem delu, ki se je pokazalo, včasih rezultate pokazalo šele po desetletjih. Seveda pa je Janez Evangelist Krek, ki je vse to organiziral, imel seveda pregled ne samo nad temi mikrolokacijami in koordinacijo med njimi, ampak tudi je bil nosilec parlamentarne politike. Če prebirate zapisnike Kranjskega deželnega zbora, ki je zaradi tiste volilne geometrije, ko so bili poslanci izvoljeni po različnih skupinah, nekaj časa v 70-ih letih imel celo nemško večino na Kranjskem, pa potem liberalno, oziroma najprej vseslovensko, pa potem liberalno večino slovensko-nemško. Kako je Janez Evangelist Krek razbil to nenavadno zvezo pri vprašanju jezika? Namreč deželni predsednik, to je najvišji uradnik na Kranjskem, je praktično vedno dopisoval z deželnimi oblastmi, torej z deželnim glavarstvom in seveda z deželnim parlamentom v nemščini. Krek je zahteval, da se ne sprejemajo nikakršni dopisi deželne vlade, ki niso v slovenskem jeziku, ker sta pač uradna jezika dva. In če avtonomne kranjske oblasti zahtevajo in sprejemajo samo slovenske dopise, potem mora pač deželna vlada preprosto uporabiti slovenski jezik, ki je ravno tako kot nemški uraden. Ne? In s tem je seveda matiral slovenske liberalce, ker če bi glasovali proti temu predlogu, potem ne bi bili več narodnjaki. In to je bil njihov glavna točka v političnem programu. In v resnici najzavednejši narodnjaki na liberalni strani so takrat z Ivanom Hribarjem na čelu glasovali seveda za Krekov predlog in s tem enkrat za vselej razbili zvezo med slovenskimi in nemškimi liberalci. Kaj hočem s tem povedati? Da Janez Evangelist Krek ni bil samo spreten v tej množični politiki, katere čas je prihajal, ampak tudi na parlamentarnem parketu. Tam, kjer je potrebna seveda največja zbranost in domiselnost. Zaradi tega so ga tudi mnogi sovražili. Zaradi tega je bil Janez Evangelist Krek tudi žrtev tako imenovanih farških gon, ki jih je sprožil slovenski narod, pravzaprav po Tavčarjevem naročilu. Ker se Ivan Tavčar preprosto ni znal več pomagati tik pred Prvo svetovno vojno drugače kot z mazanjem torej ne samo proti kandidatov, ampak svojih političnih nasprotnikov. Potem izbruhne Prva svetovna vojna. In tudi Tavčar ugotovi, da tako kot je pred vojno bilo, več biti ne sme. In da so vse stvari, pravzaprav, ki so bile pred vojno malenkostne. Prva svetovna vojna je bila v Avstriji ne samo zunanji spopad,
Država je pač v skladu z kratko pametjo svojih voditeljev, ki so seveda prvo svetovno vojno zakuhali. Mislim, pogledajte, cesar Franc Jožef in njegov krog je izkoristil prestolonaslednikovo smrt, zato da je napovedal vojno drugi državi, ampak Morilec je bil državljan Avstro-Ogrske. A je Avstro-Ogrska napovedala vojno recimo Italiji, ko je en Italijan spilo zaklal njegovo soprogo? Ni. Švici napovedala vojno, ker se je to zgodilo v Švici? Ni. Franciji napovedala vojno zato, ker je prišel tisti anarhist iz Francije, ki je bil italijanski državljan? Ni. Ampak Franc Jožef je svojo soprogo imel rad, svojega nečaka, prestolonaslednika pa čisto nič. Tako da vidite, da to je seveda bila čisto voluntaristična, politična odločitev, vojna zdaj. In potem se gre država v takšni situaciji še vojno proti dobršnemu delu svojega prebivalstva. Proti Slovencem se jo je šla. Ne tako zelo na Kranjskem, ampak na Štajerskem in na Koroškem so bili mnogi zlasti duhovniki odpeljani pač v preiskovalne zapore in preiskovalni zapori in podobno so imeli ravno takšno funkcijo, kot imajo danes zastraševalni procesi, torej da umažejo nekega človeka, pa ne glede na to, ali je kriv ali ni kriv. Strah je bil na Štajerskem tako velik, da noben slovenski advokat v Mariboru niti ni upal prevzeti pravde, kolektivne pravde slovenskih duhovnikov proti tistim, ki so jih blatili, ker so jih na vse zadnje morali spustiti iz zapora, ker ni bilo nikakršne osnove za obtožbo. Ne? In potem je prevzel to pravdo en zanimiv nemški advokat, ki se je pisal Haas. Verjetno vam je znano, da je ta advokat bolj znan po svoji hčerki. Ampak ta hčerka ni znana zaradi sebe, ampak ker je bila soproga nekoga nekaj časa. Ne? Torej, to je ilustracija razmer in seveda tudi je bilo vsaj 10 še več ljudi tudi usmrčenih zaradi izmišljenih razlogov. Slovenski poslanec na Koroškem je izgubil poslanski mandat, seveda ničesar kriv. Zakaj to pripovedujem? Zato, da boste razumeli, da ta veliki prelom leta 1918, ki ga je Kreg dejansko pripravljal. Kajti med državo in Slovenci je nastopil popoln prelom, izguba zaupanja. V zadnjih 2 letih vlade cesarja Franca Jožefa. Res je, da je novi cesar potem imel najrazličnejše načrte, ampak zaupanja ni mogoče potem obnoviti, ko ga država na tako grob način pravzaprav zavrže. Vsi Slovenci so bili kroni zvesti. Vsi, koliko pa je bilo političnih emigrantov iz Avstrije, na prste ene roke bi jih lahko pravzaprav prešteli na začetku. Potem seveda, ko so nekateri pred vojaščino bežali, je bilo nekaj več, ampak mnogo manj kot recimo pri Italijanih v Habsburški monarhiji, celo pri Srbih je z tega bilo precej več, da ne govorimo o recimo Romunih in tako dalje. In če je Janez Evangelist Kreg se zdaj zauzemal za Jugoslavijo, je to pomenilo predvsem ne več tisto, kar je bilo do leta 1914 in kar je pokazalo, da je mogoče v izrednih razmerah potem leta 1914 do 16 ta preganjanja. Tega Slovenci nočejo in
niti ne seveda zaslužijo. Zato potem, ko se je, gledajte, tudi to je simptomatično. Avstro-Ogrska je bila torej realna unija dveh držav. Na Ogrskem je parlament deloval vse skozi. V vseh državah v prvi svetovni vojni parlamenti delujejo ves čas. Srbska narodna skupščina celo v izgnanstvu. V Avstriji pa parlament do 1917. Leta ne deluje. Nihče ga ne skliče, dejansko nihče ne ve, ali sploh bo še kdaj sklican. In to je tisto ozadje, zakaj Kreg potem vodi tako radikalno politiko. Mi imamo lahko danes v Jugoslaviji takšna ali drugačna mnenja. Vedeti moramo pa nekaj, da Jugoslavija do takrat nikoli ni obstajala in je bila drugo ime pravzaprav za vse tisto, kar Avstrija ni znala biti. In v tem duhu gre razumeti seveda tudi potem Krekovo največje geslo, kajti jugoslovansko gibanje na Slovenskem še zlasti so obtoževali veleizdajalstva. Krek je pa rekel, suženstvo je veleizdaja. In to je tisto, kar je pravzaprav najpomembnejše in po čemer si ga je vredno zapomniti. To ni neko uporniško geslo, ki bi pač bil neki izgovor, neko navadno, torej uporniško geslo ali celo ustajniško. Ampak je seveda v kontekstu prve svetovne vojne klic po pravici. In Kreg je okrog svojega prapora zbral slovenske množice, zlasti izven kranjske Slovence, praktično vse. Na Kranjskem pa je od začetka bila katoliška stranka, ki je pred prvo svetovno vojno praktično na teh zadnjih volitvah popolnoma povozila nasprotnike, razcepljena. In seveda, če se takrat škof Jeglič ne bi odločil za Kreka, bi lahko nastal en velikanski razcep med deželnim glavarjem Šušteršičem, ki je bil sicer zelo sposoben, vendar si je predstavljal, da je Avstrija tako močna, da bo v vsakem primeru vojne pač obstala, takšna ali drugačna. Seveda je bil tudi strah pred Italijo, seveda je bilo tudi nezaupanje do pravoslavnega sveta, eventuelno združenje s Srbijo. Ne? Vse to je bilo, vendar za Kreka je bilo glavno zdaj ali nikoli, ker edino, če zdaj dosežejo Slovenci neko reformo ali pa preosnovanje monarhije ali kakšnokoli drugo rešitev, edino to je zagotovilo, da se tisto preganjanje iz let 14-16 ne ponovi. Pozneje vemo, da so bile še veliko hujše preizkušnje, kar zadeva preganjanja, kar zadeva razdeljenost Slovencev. Ampak vendarle Krekova odločitev je vendarle pomenila neko, nek prvo suvereno slovensko odločitev za nekaj in seveda tudi proti nečemu. Krek tega ni več dočakal, to je izpeljal potem Anton Korošec, človek, ki je še mnogo bolj pozabljen kot Krek. Če ima Krek trge, ulice, Anton Korošec ima samo v svojem rojstnem kraju ulico in nikjer drugje pravzaprav. Ne? Torej,
ne zlepimo se, mi danes odkrivamo nek potopljeni svet, prisilno potopljeni svet. Neke informacije v kreku seveda je bilo, sklicevanja na kreka, ja, ampak vendarle ob recimo, odpiranju v moderni svet se je vedno reklo, ja, ampak krek je bil antisemit. Ne, pričemer je nekaj drugega ta izkušnja hitlerizma, kot pa biti proti nekim mogocem ali pa časopisom, ki jih je financiral pač določen kapital. Te stvari niso iste, ne, in jih je treba vendarle zgodovinsko opazovati. Vedno, ko se je karkoli pozitivnega povedalo v kreku, se je zraven tudi dodalo nekaj za protivtež. Ampak, če pogledate pa potem pomnike, ki smo jih kreku pač postavili, ključno seveda z nagrobnikom, pa vendarle vidite nekaj. To niso bile državno organizirane in sponzorirane akcije, ampak seveda zahvala hvaležnega ljudstva tistemu, ki ga je vodil. Pod geslom suženstvo je veleizdaja. Hvala lepa.